Dobrodošli v novicah. Sveta krajevnih skupnosti Velika Dolina in Jesenice sta na ponedeljkovi skupni izredni seji tamkajšnjo osnovno šolo pozvala k izključitvi učenca, ki je pred tednom dni fizično napadel devetošolca in ga močno poškodoval. Formalni sklep s pozivom naj bi sicer sveta dokončno potrdila na današnji dopisni seji. Ravnateljica šole Anja Zevnik je po seji poudarila, da gre za sklep svetov krajevnih skupnosti, od katerega se distancira. Šola namreč po zakonu nima možnosti, da učenca izključi. Prav tako po njenih besedah skoraj da ni možnosti, da bi učenca prešolali, saj se mora s tem strinjati šola, na katero bi odšel. Predsednik krajevne skupnosti Velika Dolina, Fredi Žibert, se s takšno razlago ne strinja, zato je napovedal, da bodo pri sklepu vztrajali. Praksa nekaterih šol namreč po njegovih besedah kaže, da je izključitev možna. Statistike so pokazale zaskrbljujoč podatek, da je kar 61% slovenskih voznikov, ki so v zadnjih 12 mesecih zaužili drogo, tudi sedli za volan. Kognitivne sposobnosti in reakcijski čas takih voznikov je znatno manjši. Tveganje za povzročitev prometne nesreče pa vse večje. Z namenom preventive poteka akcija Droge pod okriljem Javne agencije za varnost prometa in policije, ki bo trajala do 30. junija. Na AVP si poleg ozaveščanja na različne načine prizadevajo za zmanjšanje števila prometnih nesreč, ki jih povzročijo vozniki pod vplivom alkohola ali prepovedanih drog. Zato so letos priskrbeli in predali policiji dodatnih 1000 hitrih testov za droge. V prvih 5 mesecih letošnjega leta se je zaradi povzročiteljev pod vplivom prepovedanih drog ali drugih psihoaktivnih snovi pripetilo 28 prometnih nesreč, v katerih so življenje izgubile 3 osebe, 7 je bilo hudo telesno poškodovanih, 5 jih je imelo lažje telesne poškodbe. Policisti so odredili 598 strokovnih pregledov na droge, od tega je bilo 69 pozitivnih in 95 negativnih. 351 udeležencev, kar predstavlja 59%, je pregled odklonilo. Visok delež odklonjenih strokovnih pregledov, več kot 50% vsako leto, nakazuje na skrb zbujajočo problematiko. Nikakor ne smemo pozabiti, kako negativno droge vplivajo na vožnjo. Njihov vpliv na vožnjo posameznika se razlikuje od substance do substance. Vse pa vplivajo na zbranost, spremembe čustvenega stanja in s tem povezana ravnanja. Kot ključne pričakovane ukrepe izpostavljamo povečanje frekvence in intenzivnosti policijskih nadzorov, izboljšanje ozaveščanja in izobraževanja vpliva drog in psihoaktivnih snovi pri udeležbi v prometu ter povečanje dostopnosti programov za zdravljenje odvisnosti. Slovenska policija se v bistvu že do zadnjih 20 let intenzivno ukvarja s tem, da nadziramo tudi to področje. Zadnje 10 let uporabljamo tudi hitre teste za droge in če smo recimo 10 let nazaj na letnem nivoju uporabili približno 1000 hitrih testov, jih danes uporabimo že okrog 5000. Konfederacija sindikatov 90 v času visokih temperatur delodajalce poziva k ustreznim ukrepom za zaščito delavcev. Delodajalcem predlagajo, da v času visokih temperatur zmanjšajo intenzivnost dela. Svetujejo jim tudi premik delovnega časa, skrajšanje delovnega časa, uvedbo več odmorov in uvedbo prijaznejše tehnologije, kot so na primer indukcijski kuhalniki v gostinstvu. Delodajalci naj uvedejo tudi hladne cone, delavcem zagotovijo osvežilne napitke, prezračujejo naj prostore, večjo pozornost namenijo postavitvi in vzdrževanju klimatskih naprav ter osebni varovalni opremi. Pristojno inšpekcijo pozivajo naj s ciljenimi nenapovedanimi pregledi v poletnih mesecih pri delodajalcih preverjajo zagotavljanje varnega in zdravega okolja, še posebej v delovno intenzivnih dejavnostih, kjer primanjkuje kadra. Hkrati odločevalce pozivajo naj delovno zakonodajo zaostrijo tako, da bo delavcem zagotovljeno varno in zdravo delovno okolje brez izjem. Z mesta člana uprave Radiotelevizije Slovenija je odstopil še Andrej Trček. Pred prihodom v upravo je delal v pravni pisarni Radiotelevizije Slovenija. Na RTVS pa so navedli, da je odstopil iz osebnih razlogov. V odstopni izjavi je zapisal, da si je prizadeval delovati v najboljšem interesu zavoda in javnosti.
Po odstopu predsednika uprave Zvezdana Martića in Simona Karduma, ki je odstopil decembra, je v upravi od prvotne sestave s polnim mandatom le še delavski direktor Franci Pavšer. Teden pred dnevom državnosti, ko se Slovenija spominja sprejetja ključnih osamosvojitvenih dokumentov, bo pozno popovdne v stolni cerkvi svetega Nikolaja v Ljubljani potekala maša za domovino, ki jo bodo darovali slovenski škofje. Vodil jo bo novomeški škof in predsednik Slovenske škofovske konference Andrej Saje. K zahvalni sveti maši za domovino, ki se bo v ljubljanski stolnici začela ob 18.30, so vabljeni predstavniki družbeno-političnega življenja in diplomatskega zbora. Pri maši pa bodo sodelovali tudi člani policijskega in vojaškega vikarijata Zbor slovenske filharmonije ter predstavniki enote za protokol s kvintetom Pihal orkestra slovenske vojske. Poglejmo še vreme. Nad Iberskim polotokom je ciklonsko območje. Nad srednjo in južno Evropo se krepi območje visokega zračnega tlaka. Nad naše kraje v višinah z jugozahodnimi vetrovi doteka postopno toplejši zrak. Danes bo sončno, jutri bo pretežno jasno z nekaj koprinaste oblačnosti. Več pa v vremenski napovedi. Danes bo sončno, ponekod bo zapihal jugozahodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 28 do 33 stopinj. Jutri bo pretežno jasno z nekaj koprenaste oblačnosti, pihal bo jugozahodnik. Najnižje jutranje temperature bodo od 12 do 18, najvišje dnevne od 29 do 34 stopinj. Nad Iberskim polotokom je ciklonsko območje, nad srednjo in južno Evropo pa se krepi območje visokega zračnega tlaka, nad naše kraje pa v višinah z jugozahodnimi vetrovi doteka postopno toplejši zrak. V četrtek bo pretežno jasno, prehodno bo zapihal veter vzhodnih smeri. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Ostanite v naši družbi še naprej. Nasvidenje.